Najmanjša občina v državi, Odranci, se od minulega vikenda naprej lahko ponaša z največjo pump track stezo v Sloveniji. Ta se nahaja v športno-rekreacijskem centru Odranci in 80 tisoč evrov vredna investicija se razteza na kar več kot 2000 kvadratnih metrih. Zelo smo ponosni in veseli, da je to se zgradilo s pomočjo občine in podjetja Allianz. V bistvu nam to fejst pomaga za treninge in seveda za lokalne otroke in za, v bistvu za celo regijo. Velika pridobitev. Pump track oziroma po slovensko tlačilna steza označuje utrjeno zemeljsko krožno pot, katere del so grbine in ovinki. Najpogosteje se po njej vozijo s kolesom, za vožnjo pa je potrebno le usklajeno ritmično gibanje telesa in rok. In ravno zato, ker omenjeno gibanje spominja na gibanje, ki ga opravljamo, ko s tlačilko polnimo prazno zračnico, se tak poligon imenuje tlačilna steza. Po poligonu se lahko, razen s kolesom, zapeljete tudi s skirojem, rolko ali pa rolerji. Tekom naslednjih tednov bo pump track steza še nekoliko dodelana, saj bosta dodani še betonska in pa naravna steza, ki je primerna za osebe vseh starosti. Ta investicija pomeni neko novost, pa ne samo za našo občino, ampak za območje Prekmurja. Razmišljali smo, kaj bi naredili tem našim mladim, predvsem društvu Bula, ki se je začelo s tem ukvarjati, pa so si naredili provizorično stezo. Pa smo potem opazili, da bi radi še kaj več, hodili so že okrog tekmovati in s tem so dobre uspehe imeli. Pa smo se pa potem odločili, da bomo v Odranci začeli gojiti tudi ta šport. Ta investicija je zdaj prva v tem sklopu torej kolesarskega športa, ker naslednji teden bo že prišla druga steza, ki jo bo zgradilo podjetje Varis iz Lendave, tista njihova betonska steza, in tretja bo pa čisto navadna, torej iz zemlje in iz trave, torej taka, ker bomo mi starejši lahko padali. Pobudniki za izgradnjo tlačilne steze so torej bili člani kolesarskega kluba Bula, ki je športno-rekreativno društvo. Ustanovljeno je bilo leta 2014, danes pa štejejo okrog 20 članov, ki se redno srečujejo na skupnih kolesarjenjih in tekmovanjih po celi Sloveniji. Svojo družbo pa vabijo tudi nove člane. Klub obstaja zdaj 4 leta. Vedno se trudimo, da bo še več članov in več dogajanja na progi. Tako da mislim, da bo za nekaj let še boljše. Po Sloveniji hodimo po tekmovanjih za različne lige, v Ajdovščino, Šoštajn, Maribor, pa še kje drugje. O tem, da je ta šport zelo popularen in da bo steza v korist vsem, pa je prepričan tudi župan občine Odranci Ivan Markoja. Za to vrste športa ni treba pritegovati nekogar, ker so tak navdušeni, da se jih komaj jih uravnavamo, ne samo naši, ampak prihajajo z celega Prekmurja, z Maribora. Kot vidite, tudi danes bo tekmovalni dan in z cele Slovenije so prišli predstavniki klubov, ki bodo tekmovali. Na dan otvoritve pump tracka se je zbrala velika množica ljudi. Ti so prišli tudi z namenom, da podprejo tekmovalce, ki so se pomerili v dveh različnih tekmovanjih. Danes imamo uradno otvoritev, na kratko malo povemo nekaj, pol pa imamo tekmovanje v sklopu pokal Slovenije, Pumpaj Slovenija in pol še Liga B4X Inverted.si, tudi pokal Slovenije, tako da bo pestro dogajanje. Člani kolesarskega kluba Bula so se na omenjenih tekmovanjih odrezali zelo dobro. Prijeli so namreč 2 bronasti in pa 3 srebrne medalje.